Prerok Daniel prvo poglavje. U tretjem letu kraljevanja Jojakima, Judovega kralja, je prišel Nebukadnezar, kralj v Babilonu, pred Jeruzalem in ga je oblegal. In Gospod mu je dal v roko Jojakima, kralja na Judovem, in nekatere izmed posod Božje hiše. In prepeljal jih je v deželo Sinear, v hišo svojega boga, tiste posode je dejal v zakladnico svojega boga. In kralj je ukazal Aspenazu, načelniku svojih dvorjanov, naj pripelje mladeničev iz Izraelovih sinov, od kraljevega zaroda in od plemenitnikov, brez kakršnega koli madeža, lepe postave in dovzetnih za pouk v vsej modrosti, bistre pameti in obdarovanih z razumnostjo in sposobnih, da stoje v kraljevi palači, ter da bi jih učili pismenstva in jezika kaldejcev. In kralj jim je določil vsakdanji obrok kraljevih jedil in vina, ki ga je sam pil, in da jih tako vzgajajo 3 leta in potem naj bi stali pred kraljem. Bili so pa med njimi iz Judovih sinov Daniel, Hananija, Misael in Azarija. In knez dvorjanov jim je dal imena in je imenoval Daniela Belsazarja in Hananija Sadraha in Misaela Mesaha in Azarija Abednega. Ampak Daniel se je namenil v srcu, da se ne bo omadeževal s kraljevo jedjo in z vinom, ki ga je kralj pil, zato poprosi kneza dvorjanu, da se mu ne bo treba omadeževati. Bog pa je dal Danielu doseči milost in usmiljenje pri knezu dvorjanu. In reče knez dvorjanu Danielu: Bojim se svojega gospoda, kralja, ki vam je določil jed in pijačo, kajti čemu naj vidi, da so vaši obrazi medlejši kakor drugih mladeničev vaše starosti? Tako bi bili krivi, če bi mi kralj vzel glavo. Tedaj reče Danielu skrbniku, ki ga je bil postavil knez dvorjanov nad Danielom, Hananijem, Misaelom in Azarijem: Prosim, izkusi nas, svoje hlapce, 10 dni, in naj nam dajo jesti sočivja in piti vode. Potem naj ogledajo naše obraze v pričo tebe in obraze mladeničev, ki jedo kraljevo jed, in kakor boš videl, tako stori s svojimi hlapci. Poslušal jih je torej v te reči in naredil poskušnjo z njimi 10 dni. In po 10 dneh so se kazali njihovi obrazi boljši in bolj mesnati kakor vseh mladeničev, ki so jedli kraljevo jed. Tedaj jim oskrbnik odvzame jed in vino, ki jim ga je bilo piti, in jim je dajal sočivja. Tem 4 mladeničem pa je Bog dal znanje in razumnost v vsem slovstvu in modrosti, in Daniel je znal razbirati vse prikazne in sanje. In ko so minili dnevi, po katerih je bil kralj določil, da jih pripeljejo k njemu, jih je privedel knez dvorjanov pred Nebukadnezarja. In kralj je govoril z njimi, a med njimi vsemi ni bilo nobenega kakor Daniel, Hananija, Misael in Azarija. Zato so stali v službi pred kraljem in v vsaki stvari modrosti in razumnosti, za katero jih je vprašal kralj, jih je našel 10krat boljše kakor vse pismouke in rotivce, ki so bili po vsej njegovi državi. In Daniel je ostal do 1. leta kralja Cira.